Evo, tlele je novoletna voščilnica občinskega redarstva Kranj. Se je poslali za 250 evrov voščilnico. 40 je bilo omejitev, pelali so pa 56. 11 kilometrov je prekoračila in je 250 evrov kazni in če ste zelo pridni, v 8 dneh je pa 725. To so te zdaj zelo popularne modre voščilnice. In sem bil na občinskem redarstvu v Kranju in je rekla, da imajo 30 strank na dan. Ja, prva desna vrata. 30 strank na dan. Razumete? Ja, tam je radar, ja. Se razumete? To je ta komunistična diktatura, brezbožna. Žensko sem obtožil, da nima srca, da ima kamen. Je rekla, da ne. Kako že rekla? Sodno varstvo ne zahtevamo. Pojem si pa povem policistu v glasu in pa rekel, da imamo časa 16 dni, da plačamo. A veste, ko bomo plačali? Takole, lej. To je to.